Začel je dobro. Prvi toč, drugi toč, tretji toč. No, to je tista prvina obrat v pletku levo na eno lestvino, kako različna drža telesa. Za enkrat gre Mitji kot po maslu. Odlično. Sledi sedaj ta nova kombinacija, tipelt, takoj v hiljevo vreteno. Mislim, da je vaja končana. Vse bo sedaj samo še odvisno od cestaka. Zima, tako je, in mislim, da imamo zmagovalca. Ne glede na to, da je v finalu na sporedu še nastop Denisa Savenkova. Navdušenje, vidno je odleglo tudi Mitji, seveda pritis domače do občinstva in pa veliko zmagoslavje. Poglejte, koliko je veselja v taboru Mitje Petkovška, ki je pokazal danes ponovno izjemno pripravljenost. Skoraj da brez napake je bila ta vaja, Ivan. Poglejmo jo še enkrat v počasnem posnetku. Skoraj da brez napake. Mogoče pri tretjem toču ustojo, ni bil povsem ustoji, vendar bo to zanesljiv prevzem vodstva in mislim, da tudi zmaga. In sedaj pričakujemo ne samo prevzem vodstva, pač pa vrhunsko oceno za našega šampiona, ki bo torej na svetovno prvenstvo v Avstralijo odšel, kot kaže vsaj, zmago, z veliko domačo zmago na tekmi za svetovni pokal. Zmagal je pred 5 leti v Ljubljani in blizu je zmagi tudi danes v Mariboru. Čudovito je še enkrat sedaj nekoliko lažjega srca spremljati tale nastop Mitje Petkovška. Tega prav gotovo v posnetku. Ocena 9,85. Izjemna ocena za Mitjo Petkovška. Pa izjemna super vrhunska ocena za vajo na bradlji. Mitja Petkovšek